Dobrodošli v podcastu Beyond Leadership, kjer gostimo izjemne posameznike in odkrijemo nove dimenzije vodenja in njihove talente in recepte za uspeh. Z nami je danes en zelo izjemen gost, ki ga boste kmalu spoznali, ampak dajmo prvo lepo pozdraviti naše poslušalce, da boste vedeli, kdo vsi smo tukaj. Živijo, Simon z vami. Lepo pozdravljeni, Sandra tukaj in pa naš gost. Ramdušič Hren, lepo pozdravljeni. Super. Preden gremo malo pokukati v tvoje izjemne možgane, v tvojo kariero, pa malo spoznati tvoje dosežke in pa nasvete, bi te jaz rad predstavil našim poslušalcem, da bodo vedeli, kakšnega izjemnega gosta danes gostimo. Ti si magistriral iz fizike, 3 leta si delal v raziskovalni skupini na Inštitutu Jožef Stefan, ki je globalno en najboljših inštitutov za razne disruptivne tehnologije, AI, blockchain. Potem si delal v startup podjetju, kjer ste razvili zelo napredni 3D tiskalnik in ste takrat odšli v high-tech XL akcelerator na Nizozemskem. Potem si šel naprej, si zamenjal kariero in si šel iz podjetja s prav 4 zaposlenimi iz startupa v zelo močno korporacijo, v IBM, ki ima 300,000 zaposlenih. Potem si pa dejansko odkril svojo strast in si postal eden izmed inovatorjev in takrat si tudi kar veliko sveta obiskal in si predaval na temo kvantnega računalništva. In si bil na večjih regijskih konferencah in pa tudi bil si kar nekaj časa v IBM-ovem razvojnem laboratoriju v New Yorku, tako da to mora biti nora zgodba, nam boš povedal. Tvoj najnovejši izziv je pa dejansko tvoje novo podjetje, tvoj nov startup, Brighter, kjer dejansko želiš pomagati podjetjem pri razvoju inovativnih, etičnih in trajnostnih poslovnih modelov in strategij in da dejansko jih pripraviš na te neke novodobne trende in pa na današnji svet, ki je res zelo hiter. Pa še en zelo zanimiv fact o tebi, dejansko pravi, da je tvoj nickname je No Pressure, tako da o tem nam boš tudi povedal, mora biti kakšna zanimiva zgodbica. Zdaj pa, preden začnemo, moje prvo vprašanje, kakor ga poslušalci verjetno že vejo, je, če bilo mi do sošolca v gimnaziji, Ram, kakšen si bil? Si bil inovativen, si bil bolj ti, da nam malo povej. Ja. Prav. Ja, evo, najprej ful mi je včasno, da se vam je zdela moja zgodba tako interesantna. Drugače, ja, v srednji šoli, jaz bi rekel, da je bilo to v bistvu moje najbolj ekstravertirano obdobje. Tako da takrat nekako z začetkom srednje šole se je začelo vse to obdobje druženja, bil sem pač povsod, nekako mečkanje takrat začel trpeti moj uspeh v šoli, no. Pač osnovna šola sem bil skozi odličen, zelo angažiran in vse. V srednji šoli se je to mečkan spremenilo, no. Ampak sem pa skozi v bistvu imel nek ta občutek, da gremo delati dobre stvari, se pravi, ni bila ta ekstravertiranost v smislu, gremo razmetavati smetnjake po ulici, pa to ne. Ampak v smislu, gremo najdati nekaj dobrega, gremo ljudem pomagati, ne, tako, na take načine, no. Tako da to mi je bilo vedno v bistvu nekako vodilo. Ja, je bilo pa malo tudi tega uporništva zraven, no, nekako vse, kar je bilo povezano z nekim sistemom, prisilo, karkoli je bilo nekako v to smer, da zdaj jaz nekaj moram narediti, sem iz principa šel narediti drugačno. Tako da tisto je bilo tako divje obdobje, no, pol nekako tekom faksa se je pa to umirilo, no. Ja, dobrodošel, Ram, tudi z moje strani in pa tudi na začetku zahvala naši Beyond Leaderki Katji Simič, ki te je priporočila tudi za naše poslušalce, da priporočila dobivamo po načelu od ust do ust, tako da dejansko dobrih praks in smo zelo veseli, da si tudi ti kot res naravoslovec, fizik, matematik, danes z nami tu in boš delil tvoj pogled na vodenje skozi oči resnično naravoslovca, matematika. Kot je že Mark povedal, si magister fizike, nato si se v karieri kot fizik ukvarjal z analitiko podatkov, umetno inteligenco, o čemer bomo še govorili. Čisto na začetku pa bi se dotaknila tvojega šolanja in študija, kot se vedno zelo rada, in sicer tema tvoje magistrske naloge je glasila simulacija strukture ikozaedričnega kvazi kristala. Ali bi nam lahko za začetek nekaj povedal
o tvoji tezi, pa recimo eno tako diseminacijo za vodje, pa recimo bom rekla, ne, za splošno poslušalstvo. Kaj je tvoja teza kot magister fizike, kaj si preučeval? Ja, v bistvu takrat to je bila ena zelo zanimiva pravzaprav naloga oziroma research, ki smo ga delali. Ikozaedrični kvazikristali, to je ena zelo taka zanimiva oblika snovi, namreč pač imamo različne vrste snovi v naravi, ne, so recimo plini, tekočine, ki so neurejeni, pol imaš pa zelo urejene recimo snovi, kakor so kristali, ne. Kvazikristali so pa v bistvu ena zelo zanimiva točka vmes, ki so pač zelo geometrično urejeni, ampak nimajo teh periodičnih lastnosti kristalov, ne. In ven pridejo blazno zanimive lastnosti, povezane pol z matematičnimi koncepti, kot so te zlati rez, razmerja, Fibonaccijeva števila in to v bistvu na stvari, kakor so recimo optika, zelo zanimivo vpliva, ne, ker gre za interferenco valov, na prevodne lastnosti, so pa v bistvu zelo taki, niso se še čisto pozicionirali te materiali, ne, kje jim je zares mesto tudi v aplikativni uporabi, ne. Tako da jaz sem takrat pravzaprav programiral simulacijo, kako pravzaprav se fizično bloki teh kristalov lahko zložijo skupaj in kako potem producirajo pravzaprav te lastnosti, ki jih znanstveno, empirično lahko vidimo, ne. Super, hvala. Pozdravljen, Radoš, iz moje strani. Ja, živijo. Jaz bi se dotaknil tega področja, ki ga je tudi že profesor Penger omenila, se pravi področja umetne inteligence. In sicer pri nas na fakulteti dostikrat damo študentom v razmislek kakšen članek na to temo. Kdaj se lahko tudi prebere, v bistvu, da je nek strah, da bo umetna inteligenca zamenjala ljudi, pa me zanima tvoj pogled, je ta strah mogoče upravičen, se ti zdi, da bo šlo bolj v smeri sodelovanja med AI-om in pač mogoče nek prihodnji razvoj, kot ga sam vidiš na to temo? Zdaj, glede tematike tega, da bo umetna inteligenca zamenjala ljudi, tukaj se mi zdi, da je pravzaprav ta način razmišljanja malo napačen pristop, ne, ker zdaj za vsako tehnologijo lahko to rečemo, ne. Industrijska revolucija je ogromno služb pač nadomestila, ne. Vsaka v bistvu tehnologija, ki optimizira določen proces, pomeni, da pač nekdo, ki je prej fizično to delal, zdaj tega več ne bo rabil delati, ne. In v bistvu iz tega vidika je z umetno inteligenco isto, ne. Se pravi, seveda bo nadomestila velik del služb, ki jih zdaj delajo ljudje, ampak vedno je to vodilo pač v neke načine, kjer smo potem ljudje našli uporabo zase pač na drugačen način, ne. Kar pa ne pomeni, da ni zdaj ogromno enih vprašanj, ki jih moramo pač razrešiti pri vpeljavi umetne inteligence, ne. Zdaj, jaz tukaj vidim težave predvsem recimo iz stališča tega, da umetna inteligenca ni nič drugega kot podaljšek ljudi, a ne. Se pravi, ko ti delaš model, ki ga bo uporabljala umetna inteligenca, ta model odraža v bistvu tvoj lasten bias, a ne. In problem je, kako bomo zdaj ljudje to uporabljali, a ne. Se pravi, tako kakor lahko neko tehnologijo uporabiš za nekaj dobrega, ne, jo lahko uporabiš tudi za nekaj slabega, odvisno, kakšne imaš namene ti. In pri umetni inteligenci je nevarno to, da blazno povečuje doseg v bistvu namenov, ki jih lahko dosežemo, ne. Se pravi, recimo pred dobo umetne inteligence recimo nisi imel možnosti slediti in profilirati taki masi ljudi, recimo. Zdaj je to možno, ne, z umetno inteligenco. In spet, lahko to uporabiš v čisto koristne namene, lahko uporabiš v zelo škodljive namene, ne. Tako da zato sem v bistvu jaz tudi majčkeno pivotiral tukaj v svoji karieri, a ne, se pravi, šel ven iz čisto tehnološkega razvoja tehnologij v dejansko bolj ta mogoče poslovni oziroma človeški svet, kjer pač zares začnemo razmišljati sploh, kako bomo to uporabljali, da bo res dobro, a ne. Kako bomo neko tehnologijo lahko uvedli na tak način, da bomo ljudje na koncu od tega profitirali, ne pa da je tehnološki razvoj sam sebi namen, a ne. Ker to se danes velikokrat dogaja, ne. Sploh, ker se okrog tega vrti ogromno kapitala, ogromno marketinga, ne, ki zgodbe napihuje v pač totalno nerealistične razsežnosti. Se mi zdi tukaj ključnega pomena v bistvu to.
razmisliti o tem, kako bomo družbeno to uvedli noter. Super, hvala, to obaja se pa v dosegu, se mi zdi res zelo zanimivo razmišljanje. Dej nam malo povej, ti si zdaj poštartil svoje novo podjetje, svoj nov projekt, kjer imaš tudi en fokus na etičnosti pa trajnosti. Tako da dej nam malo opiš, kaj dejansko boš dosegel s tem podjetjem, kaj te veseli, kakšni so cilji. Moj v bistvu cilj tukaj je izzvati podjetja, da začnejo sploh razmišljati o tem, kaj je ta pravi problem, ki ga rešujejo, kaj je ta prava rešitev tega problema in kakšne ima to daljnosežne posledice v bistvu, ne. Zdaj, ekonomski razvoj, kakor pač je šel do zdaj, je zelo nagnjen temu, da proba cel ta kompleksen svet, v katerem živimo, zreducirati na eno samo metriko, ne. Tudi v bistvu, ko se govori, ne, to je zdaj zelo popularna tema, ne, o recimo enterprise social responsibility, ne, in podobnih tematikah, je ogromno enih študij in v bistvu izpeljank iz tega, ki probajo spet to prevesti na nek dollar value, ne. Se pravi na eno metriko, s katero bi kakor da ti zdaj lahko v bistvu vrednotil, koliko imaš recimo dober vpliv, a ne. In to se meni zdi v bistvu katastrofalno, ne. Namreč cele te kompleksnosti, ki jo imamo v družbi, preprosto ne moreš zreducirati na eno metriko, ne, čeprav je to zelo ugodno, pa a ne nekako, kako bi temu rekel, prikladno za razmišljati o tem in za nekako potem prioritizirati stvari, preprosto svet ne deluje tako, a ne. In to se pozna v ekonomiji, ne, se pravi to, da vedno prioritiziramo pač nekako poslovni uspeh, se kaže v tem, da ogromno firm, se pravi, deluje na neetičen način, a ne, če ne neposredno, pa posredno, a ne, s tem, da recimo se poskušajo optimizirati stroški in na ta način na koncu pride do tega, da nekje globje v supply chainu ljudje delajo za grozne plače, pod groznimi pogoji, ogromno ljudi trpi, do tega, da so okoljski vplivi zelo slabi, a ne, ker se uporabljajo pač bolj umazane tehnologije, ker se pač ne skrbi primerno za resurse in za odpadke in tako naprej, a ne. Tako da ogromno v bistvu teh posledic, ki so zdaj že zelo vidne, a ne, sledi preprosto iz tega, da ima posel preveč ozek pogled, a ne, tukaj. In to je v bistvu moj namen, a ne, z novim podjetjem Brighter, se pravi, v bistvu facilitirati z podjetjem pač ta proces in jasno odpreti to sliko, kakšne vplive ima vse to, a ne. Se pravi, ne trudimo se na koncu dobiti ene številke, ki bi povedala, koliko je zdaj podjetje družbeno odgovorno, recimo, ne, ampak se trudimo pogledati celo sliko in reči, ta odločitev vodi recimo v ta uspeh, ampak povzroča pa tudi to, pa to, pa to, pa to, a ne. In na podlagi tega se lahko pač firma potem bolj jasno odloči, kaj je zdaj v skladu z njihovimi cilji, z njihovimi vrednotami, a ne. Pravi, če je vrednota neke firme, recimo razvijamo produkt, ki pomaga pacientom recimo ozdraveti hitrejše, a ne, ampak v proizvodnji tega produkta pa se spuščajo toksične snovi, zaradi katerih ljudje zbolevajo, a ne, pol tukaj nekaj ne štima, a ne. Pravi, kljub temu, da imaš ti nek dober produkt, ne pomeni, da ti kot firma prispevaš nekaj dobrega v svet, a ne. In to je v bistvu ta centralna ideja. To se mi zdi, da si res zadev neko ta prava pot, ker se mi zdi, da to danes v tem 21. stoletju, kjer gre tehnologija zelo hitro, kjer podjetja prehajajo v neke nove destruktivne modele, da je to tisto, kar res potrebujemo, to je etičnost pa trajnost. Tako da čestitam, res ful dobro. Ja, hvala. Ja, jaz se navezujem na Markovo temo in tudi res resnično je videti tudi tu že tvoja prezenca, kako res ti je mar do sveta, ne le do posameznika, ampak za prihodnost naših generacij in je prav iz žara tvojih oči videti, a ne, kako se zavzemaš za to res etičnost. Na tvoji platformi Brighter nas tudi sam kot prvi zgled opozoriš nas sledilce, ki ti sledimo in tudi želiš prispevati svetu glede informiranja, neetičnega ravnanja, neetičnih praks in praviš, da mi potrošniki dejansko že s prvo jutranjo kavo
posredno prispevamo k tem neetičnim dejanjem. Lahko opišeš to situacijo s prvo jutranjo kavo in kaj ti narediš namesto kave? Ja. Sedaj je to posledica enega specifičnega videa, ki sem ga objavil. Kava je recimo en tak primer, se pravi, večina kave, ki jo lahko danes kupimo, prihaja, se pravi, mislim, da na prvem mestu je Brazilija, še par latinsko-ameriških držav, pa potem, mislim, da Vietnam, Indija, se pravi, iz teh tropskih delov prihaja večina kave. In na večini teh ogromnih komercialnih kmetij, ki v bistvu pridelujejo kavo, je situacija katastrofalna. Se pravi, prvo kot prvo, dobesedno imamo sužnje tam, se pravi, suženjstva nismo izkorenili, ampak je zelo realen problem. Se pravi, ljudje delajo ali pod prisilo, ali delajo nemogoče urnike, ali so dobesedno mučeni, tekom njihovega dela tam, do tega, da je to zelo slabo za okolje, ker se uporabljajo okoljske prakse, ki so zelo nevzdržne na daljši rok, plus da se poseka ogromno gozda, zaradi tega, da se lahko plantaže delajo. In v bistvu spet, če pogledamo nekako iz tega sistemskega vidika, kaj je zares tisti razlog, ki goni pravzaprav to, imamo spet isti ekonomski razlog, se pravi, imamo spet na drugi strani bar kafe, ki se kot firma trudi maksimizirati svoj profit in prodati čim več kave. In na ta način v bistvu se ta nevzdržnost pravzaprav propagira naprej. Seveda, tudi mi kot potrošniki imamo tukaj svojo moč, in to se že zelo veliko danes dogaja. Se pravi, da so ljudje bolj osveščeni in skozi svoje nakupovalne navade pravzaprav vplivajo na sama podjetja. Se pravi, ali pride, ponavadi se podjetja spremenijo, ali zaradi tega, ker pride pritisk iz strani regulacij vlade, ali pa ker pride pritisk iz strani trga. In tukaj je tudi pritisk iz strani trga, recimo na veliko področjih že zelo močen. Konec koncev, če pogledate, vegansko gibanje, 15 let nazaj nisi dobil nobenih veganskih izdelkov v trgovinah, danes imaš cele oddelke v trgovinah, recimo veganskih izdelkov. Tako da, ja. V tem videu si ti namesto kave, mogoče lahko še delimo, si dejansko. Ja, jaz imam malo ta jutranji ritual, jaz se ponovadi namesto kave zmrzlo vodo stuširam. To je moj wake-up call. Takrat sem šel na dejansko reko, na Iški Vintgar, drugače ponovadi je to čisto lepo domači tuš. Tako da ne, kave pa že predno sem se začel s tem ukvarjati, v bistvu je nisem pil, nikoli mi ni dejansko potegnil v ta ritual. Zanimivo, jaz tudi ne pijem kave. Mogoče bi se dotaknil jaz še tvojih preteklih izkušenj. Se pravi, deloval si in v tej startup sceni, zdaj imaš svoje podjetje, bil si pa tudi v bistvu zaposlen v nekem velikem globalnem podjetju, kot je IBM. Pa me zanima, kako ti vidiš nekako, seveda v narekovajih, razliko med tema obema svetovoma, pa kaj se ti zdi mogoče neka dodana vrednost vsake zaposlitve. Ja, oboje nudi zelo veliko prednosti, ima pa oboje svoje pomanjkljivosti. Zdaj recimo, če se najprej dotaknem korporativnega sveta, recimo ena stvar, ki sem jaz blazno veliko odnesel od tega, so izobraževanja, recimo. Do tega, da je recimo zelo veliko neke stabilnosti, kakorkoli se pozicije menjajo, službe prihajajo in odhajajo, ampak še vedno v neki taki veliki korporaciji ne skrbiš glih, ali bo prišla naslednja plača ali ne bo prišla. Tako da iz tega vidika je stabilno, je pa po drugi strani glih to nek omejujoč faktor. Tako, če primerjam recimo neko tipično paleto ljudi, ki so recimo v korporaciji, ali pa tipično paleto ljudi, ki so bolj v startup podjetniškem svetu, je bila vsaj meni zelo v bistvu vidna ta neka, bi skoraj rekel, bolj otopelost v korporativnem svetu.
Se pravi to, da si del nečesa toliko velikega, da se ne zavedaš sploh zares, kakšen vpliv imaš ti kot posameznik na to. Ne? In veliko ljudi pač misli, da nima vpliva. Ne? Se pravi, delaš svojo službo, ne? In dobiš plačo in to je to. Ne? In ne vem, jaz sem se trudil recimo tudi v korporaciji držati zelo ta pristop, ki je mogoče bolj startupovski. Ne? Se pravi, vedno, kadar recimo sem bil v kakšnem nestrinjanju ali z odločitvami menedžmenta ali z stvarmi, ki so se delale, pač jaz sem to vedno povedal, vedno sem šel eskalirati stvari pa iskati boljše načine, ne. Pa imam tudi iz tega enih zgodb, kjer sem se mogoče kdaj tudi s kakšnim zelo visokim menedžmentom zapletel, ampak mi je pa v bistvu ful prinesel dobrega, ne. Ker v korporaciji pa zelo veliko lahko pomeni ta vidnost, ne. Ker ti, če si nekdo, ki pač dela to, kar ne bi delal, si neviden v množici, a ne, ljudi, ki dela v korporaciji, medtem ko če pa si nekdo, ki aktivno probaš pač stremeti k nečemu, kjer vidiš izboljšave, se lahko pa zelo hitro premakneš, a ne, in jaz že dosti kmalu v bistvu, ko sem pač začel delati v IBM-u, sem si kar take zanimive veze spletel z pravzaprav pač zelo visokimi menedžerji, ne, in to mi je konec koncev tudi omogočilo recimo pot v New York laboratorij, a ne, pa predavati na ogromnih konferencah, a ne, ker ljudje na koncu le vidijo v tem, ne, ful veliko vrednost, čeprav je večina ljudi noče se izpostavljati na tak način, ampak je pa to lahko ekstremen plus, ne. Startup po drugi strani je pa seveda okolje, ki je roller coaster, a ne, se pravi iz meseca v mesec ne veš, kaj se bo zdaj zgodilo, in iz tega vidika pa zahteva tudi malo drugačne tipe ljudi, ne, se pravi, če si nekdo, ki išče varnost, mogoče to ni najboljše okolje, ne, je pa iz vidika nekega purpose, bi jaz temu rekel, a ne, neprimerljivo, ne. Se pravi to, da ti delaš v toliko bolj tesni ekipi, kjer ima vsaka odločitev jasne posledice, kjer moraš dobesedno pač razmišljati o tem, kako boš obstal, a ne. To v bistvu iz mojega vidika ti da neko živost, no. Super, zelo zanimiv pogled, se mi zdi, da res dejansko si izkusil in en svet in drug svet in veš, zakaj greš po tej svoji poti, po kateri greš. Dveh stvari bi se jaz rad dotaknil, ki si jih že zdajle malo v odgovoru načel. In sicer ena stvar je, ki si rekel, da si kar dostikrat eskaliral, pa da si dejansko bil opažen, in bi se dotaknil mentorstva. Verjetno so tudi potem kakšni izmed teh višjih menedžerjev oziroma posameznikov, ki so te dejansko potem verjetno tudi odpirali poti, jih mogoče tretiraš tudi kot mentorja, tako da bi se dotaknil na te teme. Pa hkrati izpostavil si tudi, da si kakšne situacije eskaliral, pa mogoče tudi nisi bil najbolj uspešen, tudi, se pravi, si delal tudi kar nekaj napak. Tako da drugo vprašanje je bilo pa, koliko so zate napake pomembne v življenju, oziroma jaz temu rečem pravim izzivi. No? Tako da mentorstvo in pa izzivi. Ja, v bistvu to na koncu, kar si povedal, je pravzaprav moj odgovor, ne. Pravi, niso napake, ampak so izzivi. Zdaj pač se mi zdi to, kaj pojmuješ kot napako, je stvar pač tvoje lastne percepcije, ne. Zdaj jaz osebno imam pač tako percepcijo, da težko zares rečem, da je karkoli bila napaka ali pa da obžalujem. Pa je bilo ogromno stvari, ki se ni šlo tako, kot sem pač hotel, da bi se, ampak jaz ne gledam na to kot na napake, ne. Gledam na to pač kot na neko učno izkušnjo in konec koncev, ne vem, zdaj, ko pogledam nazaj, je vse imelo svoje mesto, a ne. Kljub temu, da tukaj se mi zdi ta v bistvu časovna komponenta ključa, ne. Se pravi, ko gledaš ti naprej, a ne, se ti zdi, da si zafrknil, da zdaj pa bojo stvari šle navzdol, pa da se bo nekaj slabega zgodilo, ne. Ko gledaš pa nazaj, pa v bistvu vidiš, pa saj to pa imelo smisel, ne. Me je na nek način pripeljalo do tega, kjer sem zdaj. Tako da iz tega vidika bi težko rekel, da je karkoli napaka, no. Super odgovor.
Kaj pa zdaj mentorstvo, če se še malo dotakneš? Če si imel kakšno osebo, ki te je zaznamovala, oziroma če si tretiral te višje menedžerje kot neke vrste mentorje? Zdaj, mentorstvo pri meni je imelo vedno zelo tak neformalen pomen. Ne? Zdaj, tega formalnega mentorstva, ne, v smislu, da zdaj dva človeka dorečeta, jaz sem tvoj mentor in zdaj imava tak pa tak odnos, ne? To mi niti nikoli ni bilo tako zares blizu. Ne? In tudi nisem vstopil, pa imel sem tudi par formalnih mentorjev, no, ampak nisem toliko vstopil v take odnose. Ne? Imam pa ogromno ljudi, ki bi jim pač rekel, da so bili moji mentori na določenih področjih, a ne? In to so lahko ljudje, ki so bili tudi nižji od mene na pozicijah, ki nismo bili v nekih formalnih odnosih. Ne? Vedno se mi zdi pač pomembno imeti ta odprt pogled, ne, kaj se lahko od vsakega človeka naučiš. Ne. Vedno so ljudje, ki več vejo od tebe, ki imajo več izkušenj od tebe na nekih področjih. Ne. In tukaj se mi zdi predvsem ključno malo mogoče dati svoj ego na stran pa reči, tudi če se z nekom mogoče ne strinjam, tudi če je nekdo čisto v drugem fohu, kakor jaz, lahko se ful naučiva eno od drugega. Ne. In tudi, recimo, ne vem, interdisciplinarnost bi mogoče tukaj tudi omenil. Ne. Jaz sem pač, ko sem recimo bil še v akademskih sferah, ne, pa v razvoju, v znanosti, sem že takrat recimo ugotovil, da je to zelo ozko področje v smislu tega, da nimaš nekega celostnega pogleda na svet. Ne. Se pravi, pač tam smo bili zelo globoko v tehničnih zadevah, ogromno enega znanja v zelo specifičnih stvareh, ampak opazil sem pa, da v bistvu je veliko več v svetu. Recimo, pa sem me začel zanimati, kako delujejo družbeni sistemi, ekonomski sistemi. Šele se mi zdi, ko pogledaš iz teh večjih smeri, vidiš neko celostno sliko, kamor lahko umestiš pol tudi to, kar delaš. Se pravi, tudi če bi pol jaz ostal v znanosti, bi imel neko širšo sliko, kaj zdaj ta moj research pomeni za svet, kje se to lahko aplicira, kako lahko vse skupaj naredimo boljše. In tukaj recimo tudi mogoče navežem na mentorstvo, da mi je ogromno ljudi nudil zgled pa znanje iz teh drugih področij. Recimo tudi konec koncev moja partnerka, ki je pa psihologinja in se ukvarja z mehkimi veščinami, mi je tukaj ogromno enega znanja in širine odprla, ker jaz se prej nisem ukvarjal z komunikacijo, pa s tem, kako kaj povem, pa kako nekdo drug dojame to, kar jaz povem. Pač meni se zdaj, jaz je povedal sem tako, kakor sem, pač ne razumeš. Tako da ja, ta koncept mentorstva, da mi je zelo v tak nek široko sliko. Odlično, Ram. Dotaknila bi se še tvojih raziskovalnih področij. Vsekakor poveš, da so ti pomembno prispevala k tvoji karieri, kjer si danes. Vsekakor ne moremo mimo tvojega talenta, eksperimentalne fizike in pa kvantnega računalništva, poleg umetne inteligence, o kateri je že Simon govoril, sta se pogovarjala. Skrbel si v tvojem delu tako na Inštitutu Jožef Štefan, kot pa potem tudi v multinacionalki za razvoj novih radikalnih računalniških tehnologij, ker pa imamo med našimi poslušalci mnogo mladih, bom rekla, ekonomistov, pa tudi mladih z drugih ved, naravoslovno-tehničnih ved, ki gredo po tej poti app developerjev, programerjev, matematikov. Ti pa si le živel v osrčju multinacionalke v New Yorku, dnevno sobival s kolegi, fiziki, matematiki, naravoslovci. Kaj bi bila kaj bi bile recimo lessons learned, neke prakse, kako bi mladim priporočil, ki pa grejo po tej poti, ki si jo ti že dal za seboj, torej želijo si priti v New York, v Silicionovo dolino in dejansko ustvarjati in pridobivati znanje v osrčju, samem srcu, recimo visokotehnološke multinacionalke. Kako je izgledal vaš vsak dan in nam lahko še vseeno nekaj poveš o tej zgodbi iz New Yorka,
kamor zagotovo mnogi mladi želijo priti. Mogoče, da se najprej navežem na to prej, kar si vprašala, ne, se pravi, kako, ne vem, kakšen nasvet bi jaz mogoče dal mlajšim, da pridejo mogoče pač do stvari, ki si jih želijo. Moja v bistvu največji nasvet tukaj moj bi bil iskrenost. Pa kakor zveni pač mogoče tako ceneno ali pa zlajnano, se mi zdi, da redko kdo zares izkoristi pač ta potencial, ne. Večina ljudi ima nek pristop, da ko želiš nekam priti, se moraš po defaultu obnašati tako, kakor ljudje, ki so tam, ne. Slediti istim korakom, se ravnati po nekih navodilih, ne, po nekem zdaj ključu, da prideš do tja. Zdaj, ne vem, vse stvari, ki sem jih jaz recimo doživel, niso bile v planu per se, da bi rekel, zdaj pa jaz hočem v multinacionalko, pa v IBM, pa ne vem, med svojo firmo. Jaz sem vedno gledal, kaj me najbolj zanima v danem trenutku, pa kje se mi zdi, da lahko največ prispevam, ne. In pač ta iskrenost do tega, kar si jaz v danem trenutku želim, kar me najbolj vleče, pa tudi kar si mislim o določeni zadevi, ne. To je pač bil moj pristop vedno, ne. Se pravi, kot sem prej rekel, ne, recimo to, kar na koncu me je pač spravilo tudi do New Yorka, ne, je bila glih ta iskrenost, ne. Se pravi, konkretna zgodba recimo je bila na obisku v pač naši slovenski pisarni, evropska oziroma mislim, da je CEE, Central Eastern Europe, tehnična direktorica, ki je bila na novo pač na tej poziciji in je hotela spoznati tehnične kadre, ne, in to smo bili pač mi. In je prišla v Ljubljano, da smo se spoznali, in nas je bilo par v tej sobi in ona nas je, kakor da to bil skoraj nek mini job intervju, ne, čeprav je bilo zelo neformalno druženje, ne. In sem prav gledal, ne, kakšne odgovore imajo ostali ljudje, in vsi so imeli pač odgovore v smislu, jaz rad rešujem probleme, zanima me tehnologija, ne. Pravi nekaj, kar bi si človek mislil, da hoče nek menedžer slišati od tebe in kar bo v skladu s tem, kar firma počne, ne. Jaz sem pa iz prve v bistvu povedal, kako recimo jaz vidim strategijo IBM-a, ki bi lahko bila boljša od tega, kar IBM zdaj počne, ne. Pravi, recimo izpostavil sem stvari, ki se mi zdi, da delujejo, pa stvari, ki se mi zdi, da ne delujejo, in iskreno povedal, da določene stvari mi pač niso všeč in da sem tudi v precepu, a bi še to delal, kar zdaj delam, ali ne, ne. Zelo iskreno sem povedal, ne. Nisem imel tega strahu, a bom zdaj obdržal svojo službo, a bo to nekdo povedal zdaj mojemu šefu, pa bom imel jaz težave, a ne. Ker konec koncev, če te vržejo iz službe, kjer ne moreš zares delati tega, kar bi se tebi zdelo dobro, pol pač tudi, če nimam te službe, ne. Tudi neko to samozavedanje tega, pa samozavest v to, da boš pa našel nekaj drugega, ne. Saj službe so, saj znanje imamo, saj iznajdljivi smo, a ne. Ni zdaj to konec sveta, ne. No, in v bistvu pol je ona, sva midva zelo navezala stik, no, in ona me pač pol spravila naprej v to zgodbo. Torej iskrenost. Pravzaprav, iskrenost, ja. Verjetno je bil prvo šok, pa je pa rekla, super si. Ne vem, kako je šel proces pri njej, ampak ja, no, to se mi zdi, da kogarkoli mogoče ne zgleda, najprej pa so ljudje šokirani, nekateri, na koncu ljudje to cenijo, ne. To, da je nekdo, ki bo povedal iskreno, ki ne bo zavijal stvari v celofan nujno. Saj to ne pomeni, da greš naokrog pa sam bentiš čez vse, ne, ampak pomeni, da imaš konkretne stvari, ki se ti zdi, da to pa ne delamo dobro, a ne, ali pa to pa povzroča slabe stvari, ali pa preprosto meni to ne paše, a ne. Jaz nočem delati nečesa, kar mi ne paše, ne. Lepo, hvala. Jaz se tudi čisto absolutno strinjam, da nek filter mora biti, da pač poveš, če nekaj ni v redu. Bi se pa dotaknil še malo to, ki si že mogoče razkril, kje se je zgodila ta sprememba, se praviš tudi, da so v komunikaciji, veščine nastopanja nek ta, ko bi rekel, X-faktor, da ideje odcvetijo, pa me zanima zdaj,
glede na tvoje ozadje, da vseeno mogoče bolj prihajaš vsaj na začetku iz naravoslovnih ved, me zanima, se ti zdi, da je to študentom iz naravoslovnih ved že dovolj dostopno, mogoče tudi tekom samega študija, pa če mogoče ne, kje ti nekako vidiš priložnost, da se potem sami usposobijo, dodatno izobrazijo, pa kako si v bistvu ti prišel do nekega svojega recepta za uspeh kot odličen govorec. Mogoče par tukaj odgovorov, ne. Se pravi, prvi odgovor, ja, zdi se mi, da je dostopno, ampak da se ga premalo propagira v teh krogih, a ne. Se pravi, jaz, če se recimo spomnim svojega časa na faksu, je redko kdo govoril o tem, da dajmo se učiti, kako nastopati, dajmo se učiti, kako predstaviti, a ne. In tudi, če greš na znanstveno konferenco, ne, je to čist svet zase, a ne. Se pravi, to ni te kulture, kako bomo nekaj predstavili, da bojo ljudje razumeli, kako bomo njim približali tematiko, ampak je pač, to so gola dejstva, gole raziskave, to mi delamo, a ne. Zelo se čuti to, da ni tega v kulturi, a ne. In mislim, znanja tega je ogromno, tudi o nastopanju, o komunikaciji, a ne. Meni se je pač to zelo odprlo, ker imam zdajšnjo ženo, ne, ki je zelo globoko v tem področju, ne. In takrat sem se začel tudi jaz ful ukvarjati s to tematiko, ne. Moj drugi odgovor mogoče na to vprašanje, ne, se pravi, ko si prej omenil, bi bil pa to, da tudi študentje kot sami imajo to moč, da dajo iniciativo, kaj si želijo znati, kaj si želijo dobiti, a ne. Se pravi, to se mi zdi, da je tudi premalo v študentski kulturi, a ne. Ta neka zaprtost, da ti zdaj to, kar študiraš, to je to, s čimer se ti ukvarjaš, a ne. Recimo, jaz sem zdaj daleč od fizike, a ne, ampak ne bom nikoli rekel, da je to, kar sem študiral, ni bilo zdaj koristno zame, da zdaj sem pa čisto v drugem področju ali karkoli, a ne. Se pravi, pač jaz sem vedno rad pil znanje, a ne, in v določenem obdobju je bilo to znanje fizike, a ne, in takrat me je to blazno zanimalo in sem se ful vrgel v to, potem je bilo to tudi znanje ostalih veščin, znanje ekonomije, a ne, sem en časa ful to študiral, sem imel celo idejo, da bi šel se vpisati na doktorat na ekonomski faks. Dobrodošel, še vedno. Ja, hvala. Talentirane fizike pa vsekakor Ja. sprejemamo. Ne, tako da to, no, da v bistvu tudi jaz kot študent lahko rečem, to, kar jaz poznam na faksu, ni vse, kar je, a ne. Jaz se bom tudi izobraževal, a ne. Jaz na koncu se odločam, kam si želim iti v življenju, a ne. In tudi s tem študijem, ki sem ga dokončal, nisem omejen, da moram zdaj to početi v življenju, ne. Veliko se mi zdi študentov pristopi k temu na tak način, a ne, da kakor da moraš ti že pred faksom vedeti, kaj boš celo življenje počel, a ne, in se vpisati na primeren faks. Jaz nisem tega počel tako, a ne. Jaz sem šel na ta faks, ker me je blazno zanimalo, kako narava deluje in ful sem bil sem dober v matematiki že prej in to me je ful zanimalo. In Bravo. pač zdaj počnem druge stvari, ampak mi je še vedno vse to zelo ljubo, a ne. In nekako akumuliraš to interdisciplinarno znanje in ga lahko potem ful lepše umestiš v širši kontekst. Super. Me prav res veseli, da v bistvu tudi so ljudje, ki v praksi dejansko živite ta interdisciplinarni koncept. Dej nam malo še zaupaj, se pravi, že prej ti Simon vprašal in sicer si zamenjal več svetov od startupa do velike korporacije, do dejansko inštituta Jožefa Štefana in tudi ti si bil v večjih vlogah, tudi v vlogah vodje. Pa mene malo zanima, kako se je pa tvoja vloga kot zaposlen oziroma kot vodja iz začetnih let spreminjala do zdaj, ko si že bolj izkušen, ko si verjetno tudi že prej izpostavil, si ego mogoče malo že naučil, pa veš, kako reagirati. Malo nam zaupaj, no, kako se je ta tvoj način vodenja ali pa kultura vodenja spreminjala, pa tvoji pogledi. Mogoče bi tukaj dal podoben odgovor kakor pri mentorstvu. Se pravi, jaz tudi vlogo vodenja vidim kot preprosto nekoga, ki v določenem trenutku prevzame pač
neko vlogo v skupini. In to je lahko tako formalni menedžer, kakor pa nek čist navaden zaposlen. In zato pač jaz nisem imel recimo veliko vlog nekega formalnega vodja, da bi rekel zdaj, da sem imel ne vem koliko ljudi pod sabo ali kakorkoli. Sem pa zelo rad v vsaki ekipi, ki sem bil, pač prevzel iniciativo za določene stvari. In v bistvu to vlogo vodje vidim jaz predvsem v tem, se pravi, da je nekdo, ki ima pogled na to, kaj cela skupina deluje, kam želimo iti, in ki zna vse to skupaj povezati v neko celoto. In konec koncev tukaj pač pride noter tako tehnično znanje, kakor tudi mehkejše veščine komunikacije, se pravi, na koncu le delaš z ljudmi, tako da nima veze, koliko si ti izkušen in tehnično dober, če pač nimaš tega človeškega pristopa, je to vse. Hvala. Ram, ti se zdaj znotraj tvojega podjetja Brighter ukvarjaš z razvojem inovativnih poslovnih modelov, ki temeljijo na trajnostnem razvoju z vidika direktnega in pa posrednega vpliva vsakega od nas na naš planet. Izpostavljaš vprašanje, da se moramo pri razvoju svojega poslovnega modela vprašati, če naš poslovni model prispeva k sreči, zdravju in zadovoljstvu strank, zaposlenih ter vseh deležnikov družbe, ker praviš, da je to edino, kar resnično šteje na dolgi rok. Lahko nekaj poveš v ozadju tvojega videnja novih, inovativnih poslovnih modelov? Ja, predvsem bi rekel tukaj, da gre za to, da pravzaprav ti svoje ekonomske interese postaviš vzporedno z tvojo vrednostjo, z interesi družbe, interesi pač, kaj si želiš doseči, kakšno spremembo ti delaš. Recimo specifičen primer, o čemer se zdaj recimo ful govori, recimo socialni mediji. Zdaj, biznis model socialnih medijev je seveda tak, da želijo čim več pozornosti od vseh uporabnikov. In na tem temelji cel njihov posel. Se pravi, več ogledov, pritegne več posla, več reklam, več se obrača tukaj enega denarja. In posledice tega so zdaj že zelo jasno vidne. Se pravi, ljudje imajo blazne težave z odvisnostmi od telefonov, od socialnih medijev, na otroke, kako to vpliva. Sploh, če imaš ti že od same mladosti v bistvu dosti neomejen dostop do tega. In zdaj, kako bomo mi reševali te probleme? Tukaj je ogromno zdaj nekih delnih rešitev oziroma, bi temu rekel, marketing rešitve. Namreč, recimo, imaš rešitve, kot so screen time, kot so neki dodatni widgeti, ki te opozarjajo na to, da zdaj pa ti mogoče preveč uporabljaš, zdaj imaš pa že 4 ure screen time v dnevu, ali karkoli takega. Ampak dokler tvoj core poslovni model ne sledi temu, pač je to larifari. To je tako, kot da ti prodajaš heroin, pa zraven imaš pa števc, ki ti kaže, kolikokrat si že ugriznil. Pač se je mogoče nekdo, ki je zelo močen, bo rekel, to pa je mogoče preveč. Še vedno pač tvoj biznis model temelji na tem, da prodajaš neko drogo. In tukaj se mi zdi, da je glavni catch v ekonomiji. Se pravi, da sam biznis model gre v konflikt z to vrednostjo, z tem problemom, ki naj bi ga reševal. In tukaj je treba najprej začeti razmišljati. Ker če ti tega ne spremeniš, pol tudi to, da ti doniraš 1% svojega profita za nevladne organizacije, pa da prepleskaš fasado od doma za ostarele, pa ne vem kaj, pač nima to nobene veze. Se pravi, če ti delaš denar od tega, da škoduješ ljudem. Ja,
svojimi pristopom k razvoju inovativnih poslovnih modelov res nas opozarjaš, da to vodi na globalni ravni, a ne, do vse večje onesnaženosti okolja, tudi do vse večjega tveganja javnega zdravja. Ne. Tako da v bistvu nekako se vidi na koncu tvoja skrb za vsakega posameznika v luči te globalne ekonomije in pa vidik javnega zdravja. Tako gledaš zelo široko, da bi res etično prispeval k dobrobiti družbe prihodnosti. Ja, mislim, vse je povezano, ne. Vse je zelo povezano in seveda težko reči, da zdaj lahko poskrbiš za vsakega posameznika, ne. Ker tudi ni namen sistema zdaj poskrbeti za vsakega posameznika, ampak namen sistema pa je ta, da daje v bistvu ljudem platformo, v kateri lahko dobro živijo, a ne. In če ta platforma gre v smer tega, da ljudi pravzaprav vedno bolj tlači v neko nesrečo, nezdravje, a ne, potem pač to preprosto ni primeren sistem, a ne. Tudi če imamo zdaj veliko denarja in vsega, a ne, še vedno so druge stvari v življenju, ki so bolj pomembne. Super. Jaz bi še en teoretični koncept mogoče navezal se malo na tvoje videnje prakse, sicer si se že mogoče v tem odgovoru malo navezal na to, ampak zdaj, se pravi, neki začetki corporate social responsibility, ne, je bilo bolj nekako vidno kot neka obveza, se pravi, velikih podjetij, da morajo poleg, ne vem, letnega poročila pripraviti še corporate social responsibility report. Mi zdi, da v zadnjih letih je vseeno bil vsaj nek delen preskok, ne, da so dejansko tudi ta podjetja to malo bolj začela udejanjati v praksi. Mogoče ne, kakor si to rekel, v tem, da so spremenila ta svoj core business. Pa me vseeno zanima, kdaj se po tvojem mnenju je zgodil ta nek premik v to smer, pa kaj se ti zdi, da se da vse še pač poleg tega core businessa vseeno narediti na tem področju. Ja, velik del je tukaj sigurno odigrala čist informacijska dostopnost, a ne. Se pravi to, da lahko zdaj problematike, ki se dogajajo, razširiš blazno več ljudem, to, da se zelo hitreje pozna feedback trga, a ne. Se pravi, ne vem, pride ena slaba novica o firmi ven, takoj pade delnica dol, a ne. Recimo, in tudi stranke se odzivajo, ne. Pa se mi zdi, da začeli se, mislim, ne vem, težko zares odgovorim na vprašanje, kdaj, ampak tekom mogoče teh zadnjih 20 let se je začelo dogajati to, da imajo stranke zelo veliko moč vpliva na podjetja, ne, tudi s svojimi odločitvami, s svojimi odzivi, ne. Tudi konec koncev social media, ne, vpliv tega, ne. To, da lahko stranka zdaj javno objavi informacijo o tem, da je imela neko slabo izkušnjo ali pa da neka firma ne dela dobro ali karkoli takega, ne. In se mi zdi, da to je firme do neke mere pritisnilo v to, da tudi morajo začeti razmišljati o takih stvareh. Če lahko še nekaj dodam, v bistvu se mi zdi tudi zanimivo to, kar si izpostavil vidik stranke. Zdaj v enem članku iz Harvard Business Review je bila opravljena neka raziskava, kjer točno piše, recimo, da zdaj številke govorim po spominu, no, tako da če se kaj hvalil, se opravičujem, da recimo cca 60% potrošnikov dejansko nakazuje neko željo po tem, da bi pač kupovali neke, recimo temu green produkte ali kakorkoli, da dejansko potem s tem, se pravi ta walk the talk oziroma da pač plačajo ta produkt, je pa potem kar velika diskrepanca, ne, se pravi, da je samo nekje 25%, ki potem dejansko to tudi naredi. Zakaj se ti pa zdi, da v bistvu do tega pride, pa kaj se da v bistvu pa potem še tukaj malo več narediti? Mislim, da je diskrepanca med tem, da nekdo reče, da bi, Ja, pa raje potem nek tak dejansko ne, da ga pa še vedno ne. Ja. Ne vem, če imam zares neko zelo, nek zelo pameten odgovor na to. Se mi zdi, da pač rabi čas, mogoče tudi trg, da zares začne stati za tem, a ne. Se pravi, eno je to, da te nekdo vpraša, če bi imel zdajle izbiro tulele fair trade kavo pa navadno kavo, katero bi vzel, bi rekel fair trade, ne. Ko imaš pa na izbiro
tamle skočiti na hitro v štacuno po kavo ali pa iti 2 kilometra stran v Fairtrade trgovino po pač Fairtrade kavo, a ne boš pa še vedno verjetno raje šel klene. Pravi, se mi zdi, da je tukaj preprosto to, da je ta, recimo temu, navaden trg še vedno toliko bolj razvit od pač tega, ki se mogoče bolj zavzema, ne. Še vedno je več nekih opcij, se pa to blazno hitro spreminja, ne. Pa tudi verjetno neka premium cena je ponovadi namenjena tem izdelkom, kar je absolutno prav in verjetno ljudje še nismo prišli do te točke, da bi cenili, da je pač potrebno plačati za take izdelke malo višjo ceno. Ja, tudi mogoče, sam to ne, sem glih zadnjič imel tudi eno debato s prijateljem, da tukaj se mi zdi tudi ta tipičen adoption cycle, ne. Kakor gre vsaka tehnologija čez nek adoption cycle, ne, imaš na začetku neke early adopterje, ki v bistvu kupijo produkt ne zato, ker bi jim bil v tistem trenutku bolj, recimo, udoben ali pa boljši, ampak zaradi tega, ker verjamejo v to, da ima to potencial, da v neko vizijo, ne. Se mi zdi tukaj isto, ne. Se pravi, na začetku, ko se greš take stvari, je tvoj trg ljudje, ki res globoko verjamejo v to, da moramo začeti drugače delati, ki hočejo s svojimi navadami podpreti, recimo, bolj etične, bolj trajnostne firme, ne. In na začetku imaš pač to malo skupino ljudi, ne. Potem pa rabiš čas, da, kakor rečejo, ne, da preskočiš ta gap, se pravi, da pa rata to bolj mainstream in da tudi nekdo, ki mogoče ni toliko strasten glede te teme, začne drugače razmišljati. Dajmo se še malo dotakniti. Ena stvar mi je zelo zanimiva in hočem slišati, oziroma želim, da nam zaupaš zgodbo No Pressure. To je tvoj nickname. In me zanima, kako si ga dobil, kakšna je zgodba od sebe. To je bil pa v bistvu moj IBM nadimk, v bistvu. Nanaša se pač na mojo relativno flegmatično naravo. Predvsem jaz povezujem to flegmatično naravo s tem, da se nisem ponovadi toliko odzival na te materialne cilje in to, da bi zdaj mene zelo motivirali, da gremo čim več prodati, zdaj gremo, sfurati ta projekt do včeraj, gremo, ne, hitro. Ampak mi je bilo pač vedno bolj do tega, da pač gremo delati nekaj, kar bo res dobro, da hočem tudi jaz biti v nekem psihofizičnem ravnovesju, da ne bom pač delal 14 ur na dan za neke projekte, ker se je pač nekdo spomnil, da želi to imeti do naslednjega meseca, ne. Tako da vedno sem dajal nekako pač fokus na to, kar je bilo seveda v korporaciji kar izven povprečja, se pravi, tam je bila pa, mislim, je pa ogromno ljudi, deloholičnih, pritiski so visoki, management pritiska s številkami dol, treba je prodati, treba je ta projekt hitro narediti, No, in v bistvu pač jaz nisem nikoli glih palil na take pritiske preveč in potem se me je pač prijel v bistvu ta nadimek No Pressure, ne. Ker pač, ja. Kaj bi pa rekel, da je zate nek stress release oziroma kako ti poskrbiš za svoj stres, ki se upada s tvojim No Pressure, ne? Ja, jaz zelo veliko v bistvu dnevno vlagam v to nekako ravnovesje življenjsko, ne. Zdaj seveda to ne pomeni, da če je treba pač nekaj narediti, da ne bom delal do zvečera, ne. Seveda pridejo časi, ko imaš odgovornosti, ki jih je treba narediti, ko so roki za nekaj pač narediti, če ne se ne bo zgodilo. Ampak gledano v širši časovni skali, pa vedno probam to pokompenzirati, Se pravi, če sem en večer pisal neko, ne vem, poročilo ali nekaj do 8 zvečer, pač naslednji dan začel delati ob 11, In bom preprosto, pa ne zdaj, da gledam na ure, sploh ne, ampak gledam na to, da je moj dan nekako v ravnovesju, Plus to, da ogromno dajem na zdravo hrano, na to, da se vsak dan nujno rekreiram, se pravi, recimo pred kosilom grem za 1 uro ven, tukaj pomaga, da imaš psa, ker pač te tudi malo
prisilu to, ampak tudi recimo, kadar njega ni, a ne, grem ven, če nič drugega en krog odlaufat, pa malo na ta outdoor fitness, čisto to, da se vsaj enkrat v dnevu prešvicam malo, ne. Izjemno. Do pač neke jutranje rutine, eno je pač to tuširanje z mrzlo vodo, pa nekako jutra si vedno rad vzamem tako, da spijem čaj, kaj lahkega preberem, se razgibam takoj zjutraj, a ne. To mi v bistvu ful naredi razliko v dnevu, ne. Da ni takoj prva stvar zjutraj mail, ne vem, narediti nekaj, pogledati koledar, kva imamo danes. A ne, pač zjutraj, moja prva ura in pol zjutraj je namenjena pač čisto meni. Tako da to mi je nekako, ja. Zelo smišljeno, super. Bi se kar navezala na te dobre prakse pa rutine, glede na to, da Ram zdaj razvijaš inovativne poslovne modele tudi naprej, a bi lahko mogoče izpostavil ali pa naštel 3 pristope inovativnih poslovnih praks vodenja na ravni posameznika pa tima, ki si jih recimo nekako ponotranjil ali pa vidiš jih kot dobre v tvoji karieri, recimo tudi z vidika akademske, raziskovalne kariere, pa potem v multinacionalki. Predvsem recimo vemo, da multinacionalke so zelo dobre v teh praksah, recimo poznamo te pristope 25-minutni formati sestankov, potem recimo tudi iz korespondence s teboj smo opazili, da si zelo hitro odziven, zelo analitičen, natančen, torej da ta naravoslovna matematična nota je v tebi, a ne inženirska. Recimo, ali si recimo ponotranjil ali pa sprejel neke prakse na ravni vodenja posameznikov tima, inovativne, ki jih boš tudi razvijal in jih razvijaš v svojem podjetju zdaj, v podjetju Brighter, ali pa recimo poznamo tudi dobre prakse, recimo standing meetings, stoječi sestanki. Je kaj takega, kar boš integriral oziroma že integriraš v svoji praksi pri vodenju? Kar bi sveta multinacionalk integriral in nam predstavil, recimo kakšne 3 take pristope inovativne. Pravzaprav v tako strukturirani obliki, kakor si zdaj povedala, nisem nikoli zares razmišljal o tem, da bi to razdelil na neke prav pristope. Prva stvar se mi zdi, da se je fajn pri vsaki stvari vprašati, zakaj jo sploh delaš, a ne. Se pravi, če se to tiče nekega sestanka, a ne, zakaj rabimo ta sestanek, zakaj rabimo vsi biti tam, a ne. Se pravi, v recimo korporaciji se to velikokrat dogaja, ne, se pravi, da je bila polna soba ljudi, od katerih polovica zares sploh ni imela kaj početi na onem sestanku, polovica od ostale polovice je bila na računalniku konstantno, a ne, in na koncu imaš 3 ljudi, ki se pogovarjajo od 20 v sobi, a ne. Tako da tukaj ne samo, da je neproduktivno zapravljen čas, ampak negativno vpliva na samo moralo ljudi. Ljudje so pol nezadovoljni, rečejo, zakaj pač moram zdaj biti tukaj, a ne, spet neki sestanki, moram biti tukaj zato, ker šef hoče, ne, spet smo pri tem, ne, zaradi tega, ker je nekdo rekel, da dajmo to imeti, a ne. Se pravi, prva stvar bi rekel, da je ta, ne, se pravi, da dajmo se vprašati. Da ne odobravaš tega operativnega multitaskinga, ne, in osmišljenost sestankov. Ja, ta osmišljenost, pač v prvi fazi bi rekel to, ne, in to pronica na vse, a ne, in na samo vizijo posla, se pravi, zakaj počnemo to, kar počnemo, a ne, kaj je v tem dobrega, do najbolj operativnih zadev, kot so recimo sestanki, ne. Pol je pač super praksa, ne da bi jo zdaj formalno uveljavljal, ampak nekako bolj kulturnega pomena v firmi se mi zdi ta, da res, če si na sestanku, si pač tam, a ne. Se pravi, spet, če se navežem na korporacijo, ne, si imel ljudi, ki so prišli na sestanek in je dal na mizo laptop, službeni telefon, poseben telefon. In to je bilo pred njim in pol je sam videl, si sam piskal je takole in skozi pač gledaš, ne, kdo te zdaj hoče in mislim, pač če si tam, ne. Ravno govoriš o čuječnosti oziroma o konceptu mindfulnessa, kjer se dogaja, ne, da so vodje nekje fizično prisotni z glavo ali pa sodelavci pri sestanku, z mislimi pa so povsem drugje. In raziskava v Science je pokazala, da tekom 8-urnega delovnika smo v povprečju 4 ure odsotni z mislimi nekje drugje. Ja. Torej,
Ja, torej super, ne, to se pravi, opozarjaš na mindfulness, torej biti prisoten kot vodja z mislimi in fizično v trenutku. Ja, mislim, ne samo kot vodja, kot vsak človek. Odlično. Ja. Zdaj mene bi samo še to zanimalo, če vsem pogledaš nekako mogoče skozi oči vodje, na primer svoje podjetje Brighter, ne. Ja. Kaj se ti zdi pa pomembno, recimo pri osebah, ko sestavljaš pač neko svojo ekipo? Ja, zdaj trenutno je moje podjetje pač toliko mlado, da nimam svoje formalne ekipe, ne. Se pravi, delam na zelo nekako partnerskem pristopu, se pravi, povezujemo se z ljudmi, ki imajo znanja, vizijo, a ne. In gojim pravzaprav niti ne toliko hierarhičen pristop, kakor ta partnerski, ne. Se pravi, to, da v bistvu vizija je tisto, kar nas druži, ne. In to se mi zdi v vsaki strukturi nekako prva stvar. Tudi če študiraš recimo literaturo systems thinking, ne, pravi sistemskega razmišljanja, je to primarna stvar, ne. Se pravi, vsak sistem, kakor je organizacija ali pa avto ali pa človeško telo, ima nek namen, ne, in vsak košček tega sistema v bistvu doprinaša v to, da se ta namen uresniči, ne. Se pravi, to je tista krovna stvar. In tudi, ko zbiram pač ljudi, s katerimi bi jaz rad delal, a ne, mi je to prva stvar. Se pravi, da se na neki ravni vizije in neke intuicije pač v to, da hočemo iti v isto smer, povežemo, ne. In ko imaš enkrat to, pol je samo še vprašanje zlaganja Lego kocka, ne. Se pravi, kakšne kompetence imaš ti, kje lahko doprineseš v to vizijo, ne. Vedno je lahko kaj, ne. Vedno se lahko kaj najde, če imaš pač to usmerjenost isto. Hvala. Top. Daj mi povej, kaj je bil pa en tak, Američani temu pravijo, velikokrat izpostavim aha moment, kaj je bil nek tak ključni projekt oziroma trenutek, ki si pa ti zavedel, pa si rekel prvič, jaz hočem biti v teh vodah, recimo novih tehnologij, pa jaz hočem dejansko narediti spremembo s pomočjo etičnosti, trajnosti. Takih momentov je bilo ogromno. Okay. Super. Takih momentov je bilo res ogromno. Zdaj, kaj jaz vem, recimo en, ki se ga spomnim relativno živo, je bil, ko smo bili s startupom v tem akceleratorju na Nizozemskem. In jaz sem bil takrat tisti, ki sem pitchal podjetje, ne, tudi na koncu na pač teh investicijskih dogodkih in vse. In veliko smo potem drillali ta pitch, a ne, in pač ga vadili in preoblikovali in tako. In na začetku, ko smo prišli tja, ne, seveda imaš vse, ki ti svetujejo, kako naj bi zdaj ta pitch izgledal, kaj moraš imeti noter. In jaz se spomnim, da mi je bilo pač to totalno nenaravno vse, ne. Se pravi, naredil sem pitch po neki tej strukturi, dal noter stvari, ki so pač ljudje rekli, da naj bojo noter, ampak nisem ga mogel potem povedati z neko zares predanostjo in energijo, a ne. In spomnim se, enkrat smo v akceleratorju tam vadili, bilo je pač 20 ljudi na bolj teh ekip, ki smo pač skupaj delali tam, ne, ki so poslušali in jaz pač odpičam to in že tako mi je bil totalno tak nepristen občutek in nisem se počutil glih dobro glede tega pitcha in pol so bili tudi feedbacki zelo tako medli in pol se spomnim, sem se šel sesti tja nazaj za mizo in sem si rekel, pa zakaj? Zakaj ne moram jaz sam povedati pač tako, kakor zares je in to, kar je naša vizija in kako pač mi delamo in na ta način pač na ta način pač bi res lahko dal svojo energijo v to, ne. No, in pol v drugi iteraciji tega sem res rekel, no, glej, sploh ne bom poslušal vas, kaj mi svetujete. In sem prišel in sem imel pač, mislim, da 3-minutni pitch, kjer sem pač povedal, glejte, to pa to mi vidimo, tule pa tule smo boljši, zelo tako nekako direktno je bilo, ne.
In ljudje so bili navdušeni nad tem pičem. Ne. So rekli, da to je pa najboljši pič. In takrat sem še en rap komad sem napisal za naš pič, ki sem ga pol tudi uporabil v bistvu na tem investicijskem dogodku, ki je bilo 500 ljudi v dvorani in so bili blazno taki dobri odzivi. No. In takrat mi je bil v bistvu tak en encouraging, tak spodbuden moment za to, da pravzaprav lahko delam to, kar se mi pač zdi najboljše, ne? Da ne rabim vedno poslušati dobrih praks, pa kaj si nekdo vse želi od tega, ne? Ampak da pač sledim temu, kar iskreno vidim, a ne v nečem. To je bil recimo en tak moment, ki mi je dal neko to tudi samozavest v to, da lahko na drugačen način in da je boljše, če na drugačen način naredim kakor ostali. Ne? Super. Zelo lepo si opisal primer iskrenosti oziroma prav pomena vloge avtentičnosti pri razvoju osebnega vodenja. Ne? Ko vodja gradi na svojih vrednotah, vsekakor je to tvoje znanje, tisto, kar ti čutiš in želiš dobro prispevati družbi. In ko si sledil svoje avtentičnosti, iskrenosti, je tudi to začutila publika in govor je uspel. Res tvoj talent za govor, kar je res zanimivo, ne? Glede na to, da si naravoslovec in občutimo ta talent za vodenje in odnos do ljudi. Sem opazila tudi, in to odličnost prezentacije v tvojem predavanju, ki si ga v letu 2019 imel na platformi Video Lectures, in sicer na področju tematike IBM umetne inteligence in pa samega Watsona. Nam lahko nekaj več poveš, in si se ti tudi ukvarjal? In sicer praviš, tvoje misli so, da je računalnik zmožen prebrati zelo kompleksne vzorce. Predvsem me zanima, kam gre ta razvoj naprej in kje vidiš tu vlogo človeških možganov in centrov v naših možganih. Omenjal si tudi študijo dojenčkov, kjer so ugotovili, da lahko zelo hitro pridobijo, nadgradijo to izgubljeno funkcijo, recimo v primeru poškodb. In pa, če to prenesemo na umetno inteligenco in sam vidik mapiranja centrov možganov, rešitve IBM Watson in pa samega vidika umetne inteligence. Kako vidiš ta razvoj prihodnosti, glede na to, da si dolgoletni strokovnjak na področju umetne inteligence in pa poznaš zelo tehnološko natančno ozadje računalniškega delovanja? Ja, ta primer z centri v človeških možganih je predvsem mišljen v to smer, da pravzaprav struktura algoritmov v umetni inteligenci je zelo podobna v različnih aplikacijah. Tako kot pač v možganih imamo ljudje nevrone, in te nevroni se v centru za vid zvežejo na tak način, v centru za sluh na drugačen način, in na tak način se oblikujejo v bistvu odzivnosti na drugačne signale. In to z dojenčki, recimo, ko so še toliko majhni, pa imajo še toliko plastične možgane, dejansko, če ima poškodbo na nekem centru, lahko drug del možganov se razvije pravzaprav v ta center. Kar pomeni, da dejansko struktura spodaj, sama fizična struktura je ista, bolj je važen, v kakšen kalup jo ti daš, kako jo naučiš. In v umetni inteligenci je podoben koncept. Se pravi, sama računalniška koda je lahko zelo podobna za prepoznavanje slik ali pa za prepoznavanje zvoka. S tem, da preprosto drugačen input in drugačen trening. In ravno v tem treningu je catch. Se pravi, eno je to, koliko imaš ti performančne mašine, pa koliko lahko teh informacij pogoltneš, drugo je pa, kako boš ti naredil trening tega modela. Se pravi, kakšne podatke boš dal noter. In tukaj pridejo tudi te biasi recimo v igro. Se pravi, če imaš ti recimo algoritem, ki bo po nekem ključu ocenjeval ljudi in ti mu daš podatke, v katerih lahko, da po samem naključju so recimo ljudje določene rase podprivilegirani, se bo algoritem pač naučil tega istega biasa. In
In to je v bistvu glavna stvar pri umetni inteligenci. Ne. Zdaj, kam to gre? Začelo se je tukaj blazno veliko dogajati, se pravi na področju odkrivanja teh biasov, a ne. Se mi zdi, da pa še vedno marketing umetne inteligence zelo prehiteva dejansko aplikacijo, a ne. Se pravi, tukaj je ogromno prodaje, ogromno investicij v to, a ne. Ogromno nekega marketinga, da bo zdaj umetna inteligenca rešila vse probleme sveta, a ne, in razmišljala boljš kot ljudje. Tukaj recimo jaz ne vidim toliko prihodnosti, a ne. Tudi nočem konec koncev, da umetna inteligenca začne razmišljati namesto nas, a ne. Se pravi, v ogromno področjih je koristna, lahko optimizira procese, a ne, se pravi recimo prepoznavanje napak na nekih produktih v proizvodnji, a ne, ali pa recimo take zelo specifične aplikacije. V določenih področjih pa preprosto nima po načelih etike mesta, a ne, se pravi recimo v profiliranju ljudi, recimo v dostavljanju informacij, a ne. To je en izmed velikih problemov tudi v medijih danes, a ne. Se pravi to, da ti skozi prizmo medijev, recimo socialnih medijev, sploh nimaš več realnega vpogleda v svet, ampak imaš vpogled, ki ti ga servira ena platforma, kateri je v interesu tebi servirati to, kar ti najbolj hočeš slišati, a ne. Kar pomeni, da je to en zaprt cikel, ki se samo še napihuje, a ne. Se pravi, jaz hočem slišati ljudi, ki se strinjajo z mano, a ne, ker tem ljudem bom pač dal največ pozornosti in zato mi platforma servira samo ljudi, ki se strinjajo z mano, a ne. In jaz potem mislim, wow, a ne, moje mnenje je pa pravilno, koliko ljudi se strinja z mano, ne vidiš pa sploh, koliko ljudi se v bistvu ne strinja s tabo, a ne, in koliko je še različnih pogledov. In v teh področjih je pa umetna inteligenca lahko zelo nevarna, no. Plus mogoče to sem prej pozabil dodati, glede tega, da kjer vidim tudi izziv, je v tem, da simultano s tem, ko umetna inteligenca, pa v bistvu vsa tehnologija napreduje, v bistvu ljudje izgubljamo na svoji lastni inteligenci, a ne, oziroma zmožnosti procesiranja informacij, ne, ker ne rabimo več razmišljati, a ne. Dejansko, recimo, če pogledamo, koliko smo sposobni držati informacij v glavi, koliko smo sposobni imeti fokus, a ne. Saj včasih nam ni bilo problem si zapomniti 20 telefonskih številk, zdaj, ko imaš vse v telefonu, mogoče veš eno ali pa dve, a ne. In nevarnost tukaj se mi zdi, da je tudi v tem, da se ljudje zapustimo, a ne, da ne vlagamo več v svoje lastne sposobnosti in potenciale zaradi tega, ker kakor da se bo tehnologija vse namesto nas. Super, Ram, se zelo strinjam s tabo in podpiram tvoje ugotovitve in posebej mi je všeč, ko nas opozarjaš v tvojih predavanjih na cikel uporabe velikih podatkov in potem zlasti vlogo definicij metrik, kar si tudi zdaj osvetlil. Ja, res, mislim, da je bilo ogromno enih izpustov za neko dobro razmišljanje. Pa mogoče, če se vrnemo še malo na tebe kot Rama, da te poslušalci lahko spoznajo bolj v neki osebni noti. Mogoče, če nam zaupaš, katera je tvoja najljubša serija, kadar imaš ta work-life balance, recimo. Ne vem, recimo, zelo so mi bile všeč te oldies goldies, recimo Friends. Tam je taka evergreen, potem Fresh Prince, recimo. Take serije naše mladosti, recimo. Mi, ki imamo to možnost, da smo to že vnaprej izvedeli, vemo, da imaš tudi kar nekaj zanimivih hobijev, bi mogoče jih delil še z našimi poslušalci, kateri so ti. Ja, malo sem adrenalinca, tako da recimo moj zadnji hobi izpred zadnjih 2 let je padalstvo, se pravi, pač skačemo iz aviona. Prostovoljno. Prostovoljno, ja, iz popolnoma delujočega aviona, s katerim ni nič narobe. Trenutno imam 50 skokov. Ja, pa se to ni toliko veliko drugače. Ljudje naredijo po 200 skokov v 2 letih. Tako da nisem toliko hiter v tem. Ampak ja, recimo to mi je tak zadnji hobi, ki me je res potegnil. Meni je ta neka lepota v tem, da si v nekem
okolju, ki te v bistvu prisili v to, da ne razmišljaš o ničemer drugem. A ne? Ti, ki padaš iz 4 kilometrov, pač garantirano ne boš razmišljal o tem, kakšen sestanek imaš čez 2 uri. A si pozabil pometi posode. Ja. Tako da, pa to, ki te malo meče ven iz te cone udobja, ne, to je recimo meni zelo blizu. Drugače pa, ja, pač športi razno razni, vse, kar je z naravo povezan, glasba, ne. Ja, to. Pa mogoče še to je bil en zelo zanimivih odgovorov, kjer je pa tvoja najljubša aplikacija? Ja, mislim, da v naši korespondenci sem napisal, da je nimam. Namreč, ja, jaz sem bil že na začetku zelo tako zadržan do aplikacij, nisem hotel zelo hitro slediti tem trendom, ker pač zaradi vsega tega, kar sem že prej omenil, no, ker se mi zdi, da jih zares nisem rabil. A ne? Seveda imaš aplikacije, kot so spletna banka, kot so Google Maps, take stvari, ki nekako pač pridejo prav, pa imaš pa aplikacije, ki so preprosto waste of time. Absolutno, ja. In jaz sem vedno nekako probal sem se znajdeti čim več brez njih, a ne. In imam tudi recimo sam zelo svojo politiko glede telefona. Pred kratkim sem si kupil na Bolhi Nokia 3310 in v bistvu, kadar ne rabim recimo imeti s sabo recimo Google Mapsov ali pa biti v nekem mail kontaktu ali karkoli, v bistvu nosim ta telefon s sabo. In nimam absolutno nobenih pač drugih operacij s telefonom, kakor da pokličem koga ali pa napišem kakšen SMS in mi je tako osvobajajoč občutek, no. Zelo se mi zdi, da je ta negativna plat tehnologije, ne, prišla do izraza in poskušamo zelo delati na tem, da ne podležem vsemu temu. Ram, kot zagovornik in pa vzornik trajnostnega vodenja, pa etičnega vodenja, družbeno odgovornih praks, katera je pa recimo tvoja najljubša, bom rekla, najljubši proizvod ali pa najljubša praksa, recimo kakšen primer, lahko je to zdaj proizvod, izdelek, organizacija, ki pa je v tem segmentu v merilu tvojih kriterijev trajnosti, etičnosti in pa družbene odgovornosti. Je kakšen tak produkt, lahko je tudi materialistični ali pa recimo storitev, ne? Ali pa kakšna, da bi recimo informirali naše poslušalce. Ogromno je že primerov tega. Recimo konkretno za naš lokalen primer lahko tukaj zelo izpostavim trgovino Refusal. To je trgovina, ki se je odprla 2 leti nazaj, zraven Kino Šiška. In v bistvu njihov princip je, pravzaprav v trgovini imajo vse, kar gospodinjstvo rabi, ne, se pravi hrano, gospodinjske izdelke, a ne, tudi kozmetične izdelke, deluje pa na principu brez plastične embalaže. Se pravi, recimo hrana je na rifuzo, a ne, se pravi, si dopolniš, prineseš svojo posodo s sabo, ne, si nafilaš in tudi njihov supply chain je v bistvu zelo lokalno usmerjen in pa pač brez embalaže, ne, se pravi, torej ne delamo smeti, a ne, imamo lokalne verige, kar pomeni, da spodbujamo, a ne, tudi to, da se čim več oskrbe dogaja v lokalnem okolju. Meni je recimo kriminal, da Slovenija proizvede več paradajzov, kakor jih lahko sami pojemo in še vedno uvažamo rajši italijanske paradajze ali pa španske, zaradi tega, ker je pač ceneje. Mislim, to je stvar, ki pač po moje to za prepovedati, ne, ker je pač absolutno nima drugega smisla, kakor to, da lahko trgovina naredi malo več profita zaradi tega. Tako da, ja. Dajmo, preden zaključimo, bi te jaz reči prosil, ogromno naših poslušalcev je še na začetku svoje poti, hkrati imamo pa tudi nekaj poslušalcev, oziroma kar precej, ki so pa tudi že v zelo močnih vlogah. Tako da jaz ponovadi vsakega na koncu prosim za 3 nauke, ki bi jih rad namenil našim poslušalcem. No pressure, ampak kaj bi bile neke tvoje 3 take ključne misli, no, ki bi jih rad predstavil? Ja. Evo, bom povedal kar te recimo stvari, ki se jih sam zelo rad držim. Verjamem pač v to, da nekako smo lahko sami najboljši zgled za stvari, ki se nam zdijo dobre, a ne, in primerne. Se pravi, eno, kar bi omenil, je to, da
ne poslušati naukov drugih ljudi. Ja. Ne, pa ne v smislu zdaj biti ignorantski, ampak v smislu, dajte sami preceniti, kaj se vklapa v pač vaše življenje in kaj se ne, a ne. Se pravi, ni zdaj pravil za življenje, ni zdaj nekih postopkov, receptov, a ne, po katerih prideš do uspeha. Tudi zaradi tega, ker uspeh za vsakega človeka pomeni nekaj drugega, nekaj drugega. Enemu je uspeh pač imeti jahto, enemu je uspeh imeti srečno družino, a ne, in pač biti iskren do sebe, pa si tudi upati priznati, da v čem pač gledaš drugačne. Potem kot drugo stvar bi omenil to ravnovesje, a ne, se pravi, ker sem že prej govoril o njem, jaz zelo skrbim za to, a ne, da je vsak dan v ravnovesju tako med nekim prostim časom, ki ga namenjam sprostitvi, tako med konstruktivnim delom, potem v ravnovesje med tem, da sem sam, pa v svoji tišini, pa preberem kakšno knjigo ali pa ne delam nič, pa med tem, da sem v družbi, interagiram z ljudmi, a ne, da se stvari dogajajo. Tako da v bistvu v vseh teh aspektih, imeti neko ravnovesje, to se mi zdi, da te drži v nekem psihofizičnem zares zdravju, ne. Ja, tretje je pa, to, kar sem tudi že omenil in s to Nokio in z raznimi drugimi stvarmi, da pravzaprav zelo smo si zgradili svet, v katerem nam je lahko vse udobno, a ne. Se pravi, dobesedno, če jaz hočem, lahko preživim cel dan tako, da sedim, mogoče se rabim vsega skupaj 100 metrov premakniti v celem dnevu, a ne. Kar je očitno slabo zame, a ne. Tako da to, da ne rabimo več niti razmišljati toliko, kakor smo včasih, niti se gibati toliko, kakor smo včasih, to se mi zdi, da ena stvar, ki razkraja tudi to družbo, a ne. In težava je pač ta, da je lažje, ne, biti v tem obdobju, da če hočeš skrbeti za to svoje ravnovesje, se pač moraš malo potruditi, pa malo iti nasproti temu, kar bi ti bilo najlažje v nekem trenutku, a ne. Ampak ultimativno je vsaj zame to tisto, kar me res pač naredi zadovoljnega v življenju, a ne. Se pravi, pač to, da se moraš tudi za kaj potruditi, a ne, in tudi recimo, ne vem, imam 2 leti starega otroka in tudi pri njemu delam tako, a ne, da ni poanta moja kot starš to, da bo njemu vse lahko, pa da mu bo vse omogočeno, pa da bo imel krasno otroštvo. Moja poanta pač kot starš je to, da ga vzgojim pa pripravim na stvari, ki jih bo doživel, a ne. In mu namensko kakšne stvari tudi otežim, pa mu pustim, da naredi napako, pa da mu je težje, kakor bi mu bilo, če bi jaz vse naredil za njega, a ne. Tako da to. Hvala, odličen nauk, res izjemen si. Jaz bi se ti še enkrat rad zahvalil v imenu Beyond Leadershipa, da si bil z nami. Si inovator, vodja, podjetnik in res ena izmed zelo izjemnih oseb. Tako da jaz tudi želim tebi in tvojemu podjetju Brighter ogromno uspehov. Tako da hvala. Hvala, Ram, ostani kot si. Hvala tudi vam. Ja, zelo mi je bilo veselje.